Sala? Žal, zakaj, ker bo to pomenilo za svojega postopka, želeli smo si to čim prejšnjo obravnavo. To pa je iz razloga, ker je pred glavno obravnavo izdala odredbo bankam in hranilnicam na podlagi 156. člena zakona o kazenskem postopku in poizvedovala o tem ostanjih na računih družbe Ropis. Ni še se končal predloga, zato moram pojasniti, da tu družba Ropis ni obdolžena in te pravice nima. Poleg tega ima pravico zato, ker nihče ni učitelj nobenega prejema koristi. Tretjič pa se je seveda spustilo na nivo preiskovalnega sodišča. Samo preiskovalni sodišč lahko izdaja odredbe bankam in hranilnicam, ne pa sodnik, ki vodi obravnavo. In zaradi tega je ona tudi sama je tako odredba naslovila, opravlja določena preiskovalna dejanja in tisti, ki je opravlja preiskovalna dejanja, ne more soditi. To je seveda jasna četrta točka. 39. člena jasno. Torej, sodnik, ki upravlja preiskovalne dejanja, ne more v isti kazenski zadevi soditi. Ampak opirali ste se nekaj na ustavo, kako ste dodali izjavo na začetku? To je pa drugi del, sicer, ki ga ni še se zaključil, pa ga je kolega Marković podal. Gre za to, da sodišče pri nas v zakonu o kazenskem postopku še ima pooblastilo, da samo lahko pribavlja neke dokaze in jih izvaja. Ustava seveda tega ne pozna. Pravi, da je pač kazenski postopek konceptiran kot postopek dveh strank. Na eni strani je tužilec, na drugi strani obramba. In vkolikor se sodišče postavi v vlogo, da samo zbira neke dokaze, se ustvari predsodek in ne more objektivno soditi nepristransko. In tudi pri obdolžencu se že jasno vodi občutek, da ni več nepristransko. In zaradi tega sodnik, ki upravlja neke poizvedbe pred obravnavo in zbira neke dokaze, se je že ustvaril mnenje v zadevi, še predno smo prišli na glavno obravnavo in še predno imamo sploh možnost pojasniti svoje gledanje in dati naše dokaze. Sodnik pa ne bi bil nepristranski do konca postopka, poslušal dokaze tako tožilstva kot obrambe in šele potem se odloči. Jaz bi imel še vprašanje glede, vaš kolega Marković je nekako izpostavil v zahtevi tudi to, da naj bi bilo sporno, ker je sodnica poslušala predavanje Draga Kosa, pa mi zanima vaš komentar. Bi lahko eno predavanje Draga Kosa vplivalo na nepristransko sodnice? Glejte, vedno je treba nepristransko ocenjevati z objektivnega in subjektivnega vidika in iz okoliščin primera. Zdaj, če bi seveda bilo to neko predavanje, ki nima nikakršne zveze z tem postopkom, pa bi gospod Kos predaval o neki korupciji, seveda po moje to ne bi vplivalo. Vendar pa glede na to, da je ta postopek tudi, ker se bo na nadaljevanju izkazal, tudi obremenjen z seveda samo udeležbo gospoda Kosa, pa zna biti to sporno. Ampak se pravim, jaz zaradi tega ne bi izločil, kolega ima prav, jaz ne bi izločil, ko sem pa ugotovil, da bi ta proces in seveda poznejša oprostilna sodba lahko bila obremenjena z bistveno kršitvijo, zaradi tega, ker je sodnica upravljala preiskovalna dejanja, sem moral to predlagati, ne glede na to, da zaradi tega lahko pride tudi do več mesečnega zastoja. Hvala lepa. Torej, uvodoma moram povedati, da je interes obrambe mojega klienta nikako ni, da bi zavlačevali postopek za tovrstnimi izločitvami, ampak dejansko, da se začne čim prej z obravnavo, da lahko čim prej pojasni svoje poglede na obtožnico oziroma na obtožni predlog in da pač dokaže svojo nedolžnost. Vendar, naloga obrambe je, da zagotovi, da ima moj obdolženc nepristrano sojenje, to pomeni, da mu sodi nepristranski sodnik, kar je določeno tudi že v ustavi Republike Slovenije. In prav iz tega razloga smo morali podati predlog za izločitev sodnice, kajti v spisu se nahajajo določeni dopisi, s katerimi je ona še pred začetkom glavne obravnave, mimo določb zakona o kazenskem postopku, od dveh bank in od ministrstva za obrambo Republike Slovenije zahtevala predložitev določenih podatkov, ki pa so usmerjeni v preiskovanje, ne, celo ne v preiskovanje kaznivega dejanja, ki se očita mojemu klientu, ampak celo nekaj več, torej v preiskovanje kaznivega dejanja, ki se klientu ne očita po obtožnem predlogu in sicer, da naj bi celo nekaj nekomu dal, vemo pa, da obtožni predlog govori samo o obljubi. Aha, ampak vi trdite, da v tem obdobju ona ne bi smela pridobivati teh dokazov, ali kako? Tako, jaz trdim, da bi morala na določen način to prepustiti iniciativo tožilcev, kajti sodnik sicer ima pravico in možnost, da sam preiskuje določene dokaze in jih izvaja, vendar v tem primeru je to storila samo iniciativno in preko obtožnega predloga in očitka tožilca. To je prvi očitek. In drugi očitek je ta, da je to storila na podlagi napačne zakonske podlage. Mnenja sem, da bi morala izdati odredbo, če že se je za to odločila, vendar pa v tem primeru predloga tožilca ni imela. Poleg tega pa je tudi
dejstvo, da se potem prelevi na nek način v preiskovalnega sodnika in izvaja preiskavo oziroma v konkretnem primeru preiskovalne dejanja, kar pa je zopet nezdružljivo z funkcijo sojenja v konkretni zadevi. Poleg tega pa ste omenjali, se vam zdi sporno tudi to, da se je udeležila enega konkretnega predavanja. Dajte nam še kaj več o tem povem. Torej, podatki so bili zadnje čase v medijih in tudi sicer predstavljeni, da se je udeležila v letu 2009 neke šole sodniške, kjer je bila izpostavljen ta primer, primer Patria, in to se nam prav gotovo ne zdi primerno, da sodi sodnica, ki je dobila neke informacije s strani predavateljev, ki so bili prav gotovo predstavljeni v kontekstu uspešnega odkritja mednarodne korupcije in tako naprej. Skratka, gre za subjektivno vplivanje na sodnico, ki je na nek način že dobila neko predstavo o tej zadevi, o kateri danes sodi. Ampak se vam ne zdi, gledajte, sodniki so vseeno izpostavljeni medijem, tudi pred začetkom obravnav, da lahko bi bili tudi na tak način potem takem okuženi, oziroma bi lahko mediji vplivali na njihovo mnenje? To je res, vendar v konkretnem primeru, kot sem že rekel, gre za kazensko pravno šolo, kjer se je izrecno udeležila predavanja, kjer je bil predstavljen ta primer. Vemo pa, da zadeva v tistem času ni bila še na sodišču, torej je šlo za odprto zadevo in nikakor mislim, da si predavatelj ne bi smel dovolj, da o tej zadevi karkoli govori oziroma da jo predstavijo kot primer. Hvala lepa. Ampak kako se počutite? Ne traja to malo predolgo danes že? Ne, morate vprašati sodnico. No, kako se vi ste bili noter? Dogovarjali? Nisva. Pa če jaz to rečem? Ja, pa nisva, ne? Ok, še vidim. Prej nimajo dokazov nobeni proti vam. Ja, jaz sem pomagal. Veste, kaj sem pomagal pri obljubah? Vejte mi, kako pomagate pri obljubi. Zabite mi, če njemu obljubite, kaj mene, da vam pomagam. Ampak ste ali niste? Sem to radi slišali. Ste pomagali pri obljubah ali ne? A to je taka bedarija. Ste kaj bi vaš rekel vprašal? Vi ste prišli po zato iz Kanade. A boste sad tega prihajali iz Kanade ali? Če si to drugo leto. Odvetnik Marković kratka poskuša izločiti ene dokaze, ampak mene nekaj bega. Skozi je bilo govor z vaše strani, da dokazov sploh ni očitno, neki dokazi pa vendarle so. Verjetno boste poskušali tudi te iste dokaze tudi z vašim odvetnikom izločiti, ali kako? Če ste bili v sodni dvorani, potem veste kako. Rado bi vas še slišala. Jaz se pa nerad ponavljam in ne odgovarjam na vprašanje, v katerih se že sugerirali ovo. Zanima me, kako ocenjujete danes sodni proces, ki se tako dolgo že vleče. Tudi mediji smo bili kaznovani, tudi vam so odvzeli recimo tablični računalnik. Torej, prvo je najpomembnejše, medtem ko tukaj spremljate reality show slovenske sodnije, je slovenska vlada ponovno zapravila 10 milijonov evrov, ki jih bo treba v prihodnosti vračati, pa tega ni nišče opazil. Tudi dva ali tri podjetja so šlo v stečaj in tudi tega se pravzaprav ne opazi, ker se ljudstvu ponuja na mesto kruha zgolj igre. Kar se sojenja tiče, pa kaže, da je slovenska sodnija, da je slovensko sodstvo na neki predmoderni ravni. To, da se tako kot pred 23 leti sodnica najbolj boji javnosti, je zelo simptomatično. Jaz mislim, da je edina rešitev za to, da po slovensko sodstvo funkcioniralo tako, da bodo vsi deležni poštenega sojenja to, da so obravnave javne. Tako da ljudje vidijo, kaj se dogaja in da je na nek način ljudstvo nad tistimi, ki delijo pravico, vsaj v smislu nekega nadzora, kot ga lahko izvaja javnost. Brez pritiska, ampak vendarle. Veliko držav na svetu je, kjer je možen neposreden prenos z pomembnejših sojenj, in zaradi tega se je pravni sistem ni še nikjer porušil. Se je pa porušil vedno tam, kjer se sojenje skriva pred javnosti. Ampak kako pa komentirate te očitke, da ne upoštevate sodnega reda, sodne discipline in da so na koncu oduzeli iPod? Zdaj, po sodnem redu, elektronski pripomočki, imajo elektronski pripomočki enak status kot papir. In smo v 21. stoletju
in to, da ni možno prebrati z elektronskega ekrana ali pa z pasivnega zaslona svoj zagovor, pomeni, da pravzaprav tisti, ki delajo v tej stavbi, sploh še niso pogledali na koledar. To nič ne moti sodnega reda. Sodni red smo si natančno ogledali v sodnem redu. Po sodnem redu se lahko prepove komunikacijska sredstva. Pasiven zaslon pa ni komunikacijsko sredstvo. Vidi ga samo tisti, ki ga drži pred sabo in ki bere. Jaz upam, da se bo to razčistilo do naslednje obravnave. Ne pripeljajo računalniške strokovnjake, če sami ne ločijo med iPadom in iPodom in pogledajo, kaj ima kdo v roka. Hvala. Hvala. Vaša domnevna vpletenost v Patrio? Jaz sem tudi dolžen in to se bo tudi izkazalo. Hvala.